Dobar dan, želim. Ja, pol meseca maja je že za nami in pol meseca že takole z Metko in Tomažem obiskujemo razna romarska središča, razna romarska svetišča, ki so posvečene Mariji. Ja, koliko krajev nas vabi k pobožnosti k Mariji, koliko krajev nas vabi na izlet oziroma ne na izlet, na romanje k Mariji. In tam, kaj delamo tam? Molimo. Molimo. In molitev, veste, molitev je enostavna. Molitev je lahko pesem, molitev je lahko preprosta beseda, ki jo naslovimo na Boga ali pa na Marijo. Molitev je to, da se človek enostavno postavi v navzočnost svetega, v navzočnost Marije in Boga. Tako pa pejmo danes še naprej po primorski. Najprej pa molitev v imenu Očeta, Sina in Svetega Duha. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. V imenu Očeta, Sina in Svetega Duha. Amen. Metka strmi v zemljevid in išče, kaj ji veleva Tomaž. Delata namreč načrt za obisk Marije Snežne nad Avčami. Ste že kdaj slišali za Avče? Moram priznati, da tudi jaz tukaj zdaj prvič slišim za Avče. Oziroma, mogoče mečkam bolj poglobljeno, da sploh se zavedam, da je to kraj. Avče so kraj v občini Kanal. Da vse to najdemo, najprej poiščimo takole, tukaj so Avče pri Novi Gorici, najprej poiščimo Tolmin in potem Novo Gorico in Avče so gručasto naselje sredi med hišami, je župnijska cerkev svetega Martina, gori nad hribom pa stoji ena izmed najstarejših cerkva na Primorskem. Tomaž pravi, z avtom se lahko pripeljemo do cerkve Marije Snežne nad Avčami. Ja, lahko ja. Približno 2 km nad Avčami je čudovita cerkev, ki jo okoliški prebivalci lahko občuduje z vseh polj travnikov in senožeti. Ogradni cerkve je ohranjena naslednja legenda. Želite poslušati? Je vprašal Tomaž. Seveda, ker povej. Ko so gradili to cerkev, seveda še ni bilo tovornjakov, traktorjev ali drugih strojev, ki bi prevažali material za cerkev. Zato so vole vpregli v vozove, natovorili na nje tovor in pravijo, da so voli vozili kot skar sami, ne da bi jih kdo usmerjal. Mogoče je celo živali gnal poseben občutek, da so vso robo pripeljali prav do mesta, kjer je zdaj Marijino svetišče. In še nekaj metka, je nadaljeval Tomaž. Tudi, ko so začeli zidati zvonik pri cerkvi, ki ga vidimo zdaj na posnetku, želeli so postaviti čim višjega, da bi ga videli daleč naokoli. Želeli so se torej malo bahati, a vsako jutro, ko so sidarji prišli na delo, so našli tisti del, ki je bil višji od cerkve, porušen. Zato je danes zvonik visok prav toliko, kot streha cerkve. Prav rada bi si ogledala to čudovito kamnito cerkev. Stopila bi vanjo in se nebeški materi zahvalila, da nam je dano to, da živimo na tako čudovitem koncu sveta, kjer nas narava obdaja vse posod. A povej mi, ti moj pametni bratec, kam nas bo pot vodila po obisku cerkve nad Avčami, je zanimalo Metko. Kaj imam že načrt. Pogled v cerkve se bomo odpeljali v mesto Kanal. To je malo
srednjeveško mestece, kjer bomo videli krasen kanalski most. Pod njim teče bistra reka Soče. Če bo lepo vreme, gremo lahko še na plažo, kopališče ob Soči. Tako tole pa še je z druge perspektive ta čudovita cerkev, prav najstarejša, na Primorskem, kamnita, poseben zvonik, ki je tako visok, kakor vrh strehe. Zdaj pa še naloga. Torej, letos vabimo k odkrivanju raziskovanju naše dežele in mi se na romanje vedno odpravimo z vlakom, lahko z avtobusom, lahko pa z avtomobilom. Včasih pa ni bilo tako, včasih pa so hodili peš ali pa se peljali oziroma peljali ali pa jahali s konji. Tako je bila tokrat naloga, da narišeš sebe, kako peš romaš v neko svetišče v Sloveniji. Pa si lahko kar predstavljate ali pa napišete, narišete, kam bi ti poromal peš. Časi so hodili tudi več dni. Pa mi risbice lahko pošljete na naslov, ki ga najdete spodaj pod posnetkom. Tisti, ki boste najprej poslali lepe risbice, dobite seveda nagrado. Tudi tisti, ki ste pravilno odgovorili na tisto moje nagradno vprašanje, ste dobili po pošti že simbolično nagrado. Pri večerni molitvi pa se zahvalimo za napredno tehnologijo. Zahvalimo se, da lahko z avtom, da lahko z tudi po spletu si ogledamo lepe stvari, ki nam jih ponuja naša dežela. Pa lep dan želim, pa se jutri na Gospodov dan zopet srečamo. Z Bogom srečno!